Pozdravljeni še v mojem imenu, jaz sem Janez Brezovnik, pa bom zdaj predstavil, kako bi rekel, praktični del dela z raziskovalnimi podatki v repozitorijih nacionalne infrastrukture odprtega dostopa. In sicer bi najprej povedal, pokazal, kaj sploh so repozitoriji nacionalne infrastrukture, potem pa bi šli skozi postopke upravljanja z raziskovalnimi podatki, in sicer v štirih sklopih, upam, da bo šlo skozi časovno, in sicer oddajo raziskovalnih podatkov s strani avtorja, torej s strani raziskovalca, potem kako to vidi skrbnik, bodi si knjižničar, bodi si nek višji skrbnik v repozitoriju. Zadnja dva dela pa sta potem še na javni del, torej kako preostali uporabniki vidijo raziskovalne podatke in določene možnosti, ki so glede omejevanja dostopa do gradiv. Pa če grem najprej na repozitorije, teh repozitorijev je sedem. Prvi med njimi je digitalna knjižnica Univerze v Mariboru, s kratico DKUM, ki ima okrog 60 800 gradiv. Za vsak repozitorij bom pokazal tudi zaslonsko sliko. V tem repozitoriju oziroma v naslednjih štirih so v bistvu fakultete univerz. Ne? Torej v Univerzo v Mariboru ima fakultete Univerze v Mariboru. Naslednja je repozitorij Univerze v Ljubljani oziroma RUL, ki ima okrog 91 800 gradiv. Potem sledi repozitorij Univerze na Primorskem oziroma RUP z okrog 16 700 gradivi. Zadnja od univerzitetnih repozitorijev je repozitorij Univerze v Novi Gorici oziroma RUNG z okrog 6100 gradivi. Potem pa sledi trije repozitorij, ki niso vezani na univerze. Prvi je digitalni repozitorij raziskovalnih organizacij Slovenije oziroma skratico DIROS z okrog 7200 gradivi. Pa ker to niso fakultete, si dajmo malo pogledati seznam organizacij, ki so notri. Ne? Tu so prikazane samo organizacije, ki imajo dejansko objavljena gradiva. Teh organizacij je sicer še več. Ne? Zato je moče malo se vidi, da je zlomljena tabela. Ne? Pa če pogledamo tri največje na prvem mestu po številu gradiv, ne? Je Onkološki inštitut Ljubljana na prvem mestu, potem sledi Gozdarski inštitut Slovenije na drugem mestu, pa na tretjem mestu bi bila Zveza gozdarskih društev Slovenije. To je v DIROS-u. Ne? Potem naslednji repozitorij je repozitorij samostojnih visokošolskih in višješolskih izobraževalnih organizacij, oziroma skratico REVIS, ki ima okrog 6100 gradiv, pa tudi za ta repozitorij si dajmo pogledati, kaj vse je notri, ne? Pa bi tu na prvem mestu bila Evropska pravna fakulteta Nove univerze, na drugem mestu bila Fakulteta za državne in evropske študije, tudi Nove univerze, pa na tretjem mestu potem GA College. Pa še zadnji repozitorij, digitalna knjižnica Ministrstva za obrambo Republike Slovenije, oziroma skratica DK MORS, ki ima približno 1100 gradiv, pa ima štiri oziroma tri šole plus sam MORS, ampak ni statistika javna, tako da moram pokazati. To je glede teh sedmih repozitorijev. Zdaj, kar se raziskovalnih podatkov tiče, mi smo zdaj v procesu nadgradnje teh repozitorijev in trenutno sta dva taka, ki sta nadgrajena, to sta DKUM in RUL. Torej, kaj je pomembno pri raziskovalnih podatkih, to pomeni, da ima ta možnost nosa vseh metapodatkov, ki smo jih trenutno implementirali, da imajo možnost prenosa velikih datotek in možnost prijave. In trenutno so samo dva, ki vse to omogočata, torej DKUM in RUL, s tem, da kar se prijave tiče, imajo vsi repozitoriji možnost lokalnih uporabniških računov, kar pa ni dovolj dobro, ker zaposleni na univerzah načeloma imajo svoje digitalne identitete in se lahko te koristijo za prijavo v repozitorij. In DKUM
Ima to možnost, to preko Arnes AI. Torej, AI je sistem od Arnesa, ki omogoča, da vsem, ki so vključeni v AI, da se lahko prijavijo v vse aplikacije, ki podpirajo AI. In tako to omogoča. Pri RUL je v planu, ampak so neke netehnične težave, neke stvari se še moramo dogovoriti, ampak je načeloma možno že oddajati raziskovalne podatke. Kar se ostalih tiče, trenutno sta RUP in DIROS taka, kjer je to že možno v testnem okolju, ni pa še v produkciji. Torej, neke stvari še moramo urediti, ki sicer nimajo veze preveč z raziskovalnimi podatki. Planiramo pa potem še RUNK in REVIS, da se še nadgradijo. DKMORS pa načeloma ni bil planiran za takšno integracijo. Ne. Tako da naslednji od teh, torej DKMO RUL sta že, RUL še nekaj urejamo, naslednji od teh bi naj bil DIROS, nato pa RUP. Ne. To bi naj bilo v naslednjih nekaj mesecih, do konca leta pa upamo, da so še ostali. Teda to je to. Zdaj pa bi prešel na tiste sklope, in sicer bi najprej pokazal, kako poteka oddaja raziskovalnih podatkov v DKUM, torej kazal bom na primeru DKUM-a, za avtorja oziroma za zaposlenega na univerzi. To je prva stran DKUM, ki se javi na naslovu dk.um.si. In če se želimo prijaviti, torej za oddajo se mora oseba prijaviti, kliknemo zgoraj desno na gumb prijava. Za prijavo sta na voljo dve možnosti, torej ena je s prijavo z digitalno identiteto, torej preko Arnes AI storitve, ki jo koristijo že dolgo študentje, pa zdaj je možno tudi za, oziroma je tudi bilo že nekaj časa za zaposlene Univerze v Mariboru. Je pa prijava v AI, preko AI možno za vse uporabnike, ki so not, torej tudi za uporabnike z Univerze v Ljubljani, v Novi Gorici, na Primorskem, oziroma katerakoli šola, ne. Sicer ne morejo oddajati, lahko pa dobijo dostop, oziroma zahtevajo dostop do nekih gradiv, ki so zaprtega tipa, kar bom v zadnjem sklopu pokazal, kako to poteka, ne. Druga možnost pa prijava z internim, torej z lokalnim uporabniškim računom v DKUM, torej je treba pač uporabniku narediti račun, ne. Tako da načeloma tisti, ki še niso v AI, lahko bi skrbniki tistega repozitorija ali delali tem raziskovalcem tudi uporabniške račune v DKUM oziroma v tistem repozitoriju, na katerem so, pa bi tudi bila možna oddaja. Ni pa toliko, pač dodaten račun rabite, ne. Ne morete koristiti digitalne identitete, ne. Tako da možno je tudi brez AI oddati raziskovalne podatke. Odvisno, kaj tu izberemo, se prijavimo in pridemo na prvo stran za prijavljene uporabnike. Zdaj tu je prikazana prijava skrbnika, torej dejansko knjižničarja, ki ima možnost tako vstop v skrbniški del, kot tudi oddajo dela. Toliko, da se vidi. Pa še ena stvar je, tu imamo eno prvi sivi kvadratek gradiva z dovoljenim dostopom. To bom v zadnjem sklopu pokazal, kako to poteka. Zdaj zaenkrat kliknemo oddaja dela za zaposlene. To je seznam gradiv, ki jih ima zaposleni, oziroma avtor, ki jih je sam oddal, ne, vidimo, da tu je že kar obsežen seznam. Načeloma, če oddajamo gradivo, pač imamo dve možnosti oziroma kliknemo enega izmed gumbov Uvoz iz COBISA, torej to bi kliknili, če bi gradivo že bilo katalogizirano v COBISu. Če bi kliknili, bi vpisali COBIS ID in bi se potem zadeva uvozila in bi imeli na voljo možnost urejanja podatkov, ki pa je identičen, kot če bi kliknili na novo gradivo, ne. V mojem primeru, recimo, da gre za raziskovalne podatke, ki še niso katalogizirani, torej kliknemo na novo gradivo. Najprej se nam pojavi naslednji seznam, kjer izberemo tip gradiva. Ta tip gradiva določa nabor tipologij, ki jih lahko izberemo, torej tipologij iz COBIS-a. Poleg tega določa, kakšen nabor podatkov lahko vnesemo. In če izberemo raziskovalni podatki, so določena polja, ki so posebej temu namenjena.
Torej, izberemo raziskovalni podatki in naprej. To so koraki oddaje, vidimo, da so štirje. Prvi je vpis bibliografskih podatkov, drugi je prenos datotek, tretji je izdelava poročila. Tega tretjega dela danes ne bom kazal, ker ni tako pomembno za raziskovalne podatke, in na koncu četrti, kjer potrdimo oddajo. Pa če gremo kar na prvi korak, vpis bibliografskih podatkov. Zdaj, ta stran je precej obsežna, jaz ne bom vsega kazal, bom pa pokazal stvari, ki so pomembne za raziskovalne podatke. Na sliki je prikazan zgornji del te strani, ker vidimo, da lahko vnesemo naslov, podnaslov, povzetek in ključne besede. Potem sledi ista stvar v drugem jeziku. To ni nič posebnega. Močem vmes eno, vmes nekje na sredini strani je pomembna stvar, ki je vrsta dostopa. To bom v zadnjem sklopu detaljno pokazal, lahko pa razložim, kaj se tu dogaja. Namreč, ko mi objavimo podatke, imamo več možnosti, kako je to vidno uporabnikom. Prva je takojšnja javna objava, kar je privzeta. Torej, ko se objavi, so vidni tako meta podatki kot vse datoteke gradiva. Če izberemo odlog javne objave do, potem lahko vpišemo datum, do katerega naj bodo datoteke skrite. To je predvsem uporabno pri študentskih zaključnih delih. Namreč tisti, ki delajo magisterij ali doktorat, pa tudi načeloma diplome, lahko te opravijo pri podjetjih in moče ta ne želijo, da je stvar, da so določeni podatki takoj vidni, ne? In je možno zahtevati tri letni odlog javne objave datotek. Torej, meta podatki so vidni, datoteke pa do preteka embarga niso vidne. In ta rok se vpiše tukaj pod to polje. Ne? Tretja stvar je trajno zaprti dostop do polnega besedila, kjer po objavi so meta podatki vidni, datoteke pa ne, nikoli. Torej, je pa tu možno, torej, datoteke niso vidne, niti seznam datotek ni viden, torej uradno datotek ni, je pa možno obklukati to opcijo tukaj spodaj, dovoli zahtevke za dostop, v tem primeru pa se pri takih gradivih izpiše, da gradivo sicer ima datoteke, ampak so pod trajnim embargom, lahko pa zahtevate dostop. Pa bom ves ta postopek predvidoma tudi pokazal, če bo čas dovolil. Pa še zadnja možnost je omejen dostop, to pa pomeni, da ko je gradivo objavljeno, niti meta podatki, niti datoteke niso vidne nikomor, razen skrbnikom. Ne. To vrsto dostopa pa je lahko koristijo tisti, ki imajo res zaupne podatke in vedo že vnaprej, komu točno bojo dali dostop. Torej, že vedo, vsem zaklenimo razen točno določenim, pa bomo dali dostop in se da to potem urediti v skrbniškem delu in imajo dostop potem samo tisti. Ne. Torej, pri omenem dostopu v javnosti ni nič vidno. To je glede vrsta dostopa. Na koncu strani je mogoče malo več podatkov, ki so vezani na raziskovalne podatke in sicer licence. Vnesemo lahko več licenc. Pa bom za vsako ta okvirček posebej pokazal, kako to zgleda, torej licence, potem podatki v projektu, če je raziskava oziroma raziskovalni podatki, če so nastali oziroma PIP financirajo strani projekta, se vpiše podatke v projektu, lahko jih je več. Potem so izjave, to pa so posebne datoteke, ki urejajo določene stvari glede raziskovalnih podatkov, in te podatki, torej ta datoteka, ni javno vidna, to je posebna zadeva, ki jo vidijo samo v knjižnici in se odda posebej, ni to navadna datoteka, zato je tu kot izjava posebej. Ne. Potem okvirček metode zbiranja podatkov, kjer lahko izberemo, na kak način smo izbrali podatke, pa bom tudi pokazal torej ena tabela, kjer poklukamo, kaj vse je. Ne. To v tem padajočem seznamu so notri metode, ki smo jih že izbrali,
lahko pa dodamo jih več, ker pa se potem posebno okno odpre, kar bom tudi pokazal. Pa še zadnji okvirček stroški objave v odprtem dostopu. Torej, če je to nastalo v okviru nekih člankov, kjer smo mogli plačati objavo tega članka, lahko tu izberemo in izpolnimo podatke glede stroškov objave tega članka. Ne. Pa če si pogledamo pod te posamezne okvirje, še malo podrobneje, torej licence, če kliknemo tam na dodaj licenco, se nam odpre takšno okno, kjer imamo tu iskalnik po licencah, pa te licence so grupirane po za čemu so namenjene, torej raziskovalni podatki, kaj še, programska oprema, javna dediščina ali nekaj takega. Ne. Na vrhu imamo možnost iskanja, torej da prefiltriramo ta seznam licenc, licence okrog 81, 80. In ko izberemo licenco, se nam za vsako licenco izpiše naziv te licence, potem URL do polnega opisa, kaj ta licenca omogoča, če je na voljo slikica, še slikica, potem kratek opis te licence, ki mu ne smete verjeti, to je samo okvirno, ne, pravi podatki so na URL-ju. Potem pa se vpiše, od kdaj licenca velja, pa če licenca je mišljena za točno neke določene datoteke, ki smo jih dali, tam še dodatno opišemo, za katere datoteke točno licenca velja. In kliknemo velja, pa je licenca dodana, lahko se podatke tudi popravi, pa več licence lahko doda. Pri projektih kliknemo povezavo dodaj projekt, kjer se nam pokaže tak obrazec. Na začetku lahko izberemo financerja, v tem padajočem seznamu je notri ARRS plus vsi financerji, ki so v bazi projektov OpenAir. Torej, tam je okrog 10-15 financerjev. In ko izberemo, lahko potem vnesemo te podatke, oziroma nam ni treba vnašati podatke, namreč lahko poiščemo projekte v bazi projektov, kliknemo išči po bazi projektov, pa se nam pojavi en tak iskalnik, v tem primeru je bil izbran ARRS in vpišemo karkoli. Ne. Običajno že vemo številko projekta, vpišemo številko, kliknemo išči in se nam prikažejo zadetki. Tu kliknemo na ustrezen zadetek, pa se pač podatki izpolnijo. Ne. V tem primeru samo naslov in številka projekta. Tukaj je dodatni še delež, ker če je bilo financiran z več projektov, lahko razporedite po deležih. Teh projektov lahko dodate več. Ne. Potem izjave, kjer se naloži to datoteko, ki ni javnosti dosegljiva za to posebej, in potem se vpiše, izpolni ta obrazec, najmanj morate vpisati, kdo so podpisniki izjave in do oseba nastanka izjave, ter datum nastanka. Ne. Če se stvar spreminjala, potem še druge podatke. Tudi teh izjav je lahko več. Naslednja stvar so metode zbiranja podatkov. Če kliknemo tam dodaj, pri metodah zbiranja podatkov se nam izpiše ta tabela. To je nek šifrant, ki žal sem pozabil, po čem smo to povzeli. Torej, en šifrant je, ki ima metode zbiranja podatkov in za vsak šifrant je naveden, preveden ta naziv in opis šifranta. In se tu samo pokluka, kateri so za vas ustrezni, pa potrdite in je to to. Ali pa se odkluka, če želite odstraniti. To je ravno šifrant, ja. DDI Molotov Collection, ki sem jaz prekazal. Aha, ok, ravno. Dobro. Hvala. Torej, to je ta šifrant. Zadnja stvar tukaj so še, torej to je metode zbiranja podatkov, bolje v tem seznamu so izbrane metode. Potem zadnja stvar pa so še stroški objave, kjer izberemo vrsta stroška, ki so pač tu prikazane na stroški objave članka, torej APC, potem so še BPC, CPC, pa še en, pa sem pozabil. In na to vpišemo plačnika in vsoto stroška. Tudi teh stroškov je lahko več. Glede plačnika je tudi možno iskanje, in sicer mi imamo v repozitoriju uvožen šifrant Scopus-a, torej šifrant organizacij. To izgleda takole. Torej, v tem oknu lahko vpišemo, kar iščemo, kateri plačnik. Ne. Vpisal sem računalništvo, pa vidite, da sem dobil
FRI iz Ljubljane, pa FERI iz Maribora, pa Maribor ima celo za vsak inštitut posebej šifrant. Tu, ko se išče, je priporočeno, da se klikne tisti zadetek, ki ima COBIS šifro organizacije, namreč to se tudi posreduje potem v COBIS, pa je pač lažje določati, tudi urejati stvari tudi v COBIS-u. To je to. Ko tam na koncu kliknemo shrani ali pa na prenos datotek, se nam podatki shranijo. Ta stran je precej dolga, kadarkoli vmes lahko shranjate podatke, če kaj ni ok, vas opozori, ko shranjate, lahko greste, zapustite, pa naslednji dan urejate dalje, ne, teda ni tu težav. Naslednji korak so prenos datotek, pa tisti, ki imajo možnost prenosa datotek, velikih datotek, imajo po novem prikazana dva jezička, prenos v repozitori in prenos velikih datotek. Prenos v repozitori imajo vsi repozitorije, s tem, da pač ni jezička izpisanega. Ne? In je prikazana takšna stran, kjer pač lahko ali kliknemo gumb izberi datoteke, pa se pač pojavi standardno okno za izbiro datotek, ali pa v raziskovalcu datotek poiščete datoteke, ki bi jih radi prenesli, poklikate, lahko je ena, lahko jih je več, pa potegnete v ta okvirček, pa se bo sprožil prenos. To je en primer končanega prenosa. Vmesni izpis ni prikazan, ker se to vsako datoteko pojavi vrstica napredka, pa piše, kako daleč je, ne, tata, veste, kako daleč je stvar glede prenosa. Tukaj je prenos končan, pa vidimo, da imamo tri datoteke. Kaj lahko na tem seznamu delamo, je lahko spremenimo namen datoteke. Iz teh padajočih seznamov izberemo ustrezen namen in potem kliknemo shrani namen. Lahko spreminjamo vrstni red datotek, to se naredi tako, da kliknemo gumb spremeni vrstni red, potem pa lahko kliknemo vrstico datoteke, torej kjerkoli kliknem, ne gor na povezavo, ker se povezava sproži, ne? Ampak kjerkoli vmes, pa potem vlečemo vrstico gor ali dol, pa se na tak način spreminja vrstni red datotek, pa ko imate vrstni red urejen po željah, ponovno kliknete oziroma kliknete shrani vrstni red in se tisti vrstni red datotek potem uveljavi. Ne? Poleg tega lahko popravite določene podatke, kar se tiče datoteke, torej imamo tu desno povezave v redi, pa je to primer urejanja ene datoteke, spreminjamo lahko ime, vidni so določeni podatki o datoteki, spreminjamo lahko namen, obkljukamo lahko, da ima datoteka omejen dostop. To velja podobno, kot sem prej omenjal pri tistih vrstah dostopa. Lahko je gradivo javno objavljeno, ampak lahko imate posamezni datoteki, lahko rečete, da ima omejen dostop. Ne? Teda je tudi to možno. Potem URL obdelave. Pri raziskovalnih podatkih, še posebej pri tabelah, imate razne spletne storitve, ker vi lahko tabelo datoteko naložite, pa se potem s tisto datoteko nekaj zgodi, ne vem, lahko je kakšno iskanje na te datoteki, lahko je sprocesirano, lahko je drugače bolj prijazno prikazano. Ne? In če vi imate to datoteko, ki je v takih storitvah, lahko tu not prilepite URL do tja. Ne? To je ta URL obdelave. Potem lahko vpišemo verzijo in opis v dveh jezikih glede te datoteke. Ne? In to je za vsako datoteko možno, ki je naložena v repozitoriju. To so navadne datoteke, to imajo vsi repozitorije, to mogoče. Potem pa imamo prenos velikih datotek. Zdaj, kaj so to velike datoteke? To je zdaj težko reči, ne? Tu piše prenos velikih datotek 2 GB ali več. To številko sem si jaz zmislil. In ni zdaj toliko fiksno, da bi izrekli, zdaj pa imamo 2,1 GB, pa ne bomo dali repozitorij. Kot boste videli, prenos velikih datotek poteka preko sistema AirRoads in je stvar rahlo zakomplicirana. In je tu moče pametno presoditi,
če res sodi ta stvar v iRoads, ali bi rajši dali to v repozitorij sam, ker je pač način dostopa precej težji. Ne. Moje mnenje je, če imate datoteke, ki ni važno, koliko jih je, pa koliko so velike, če so res mišljene bolj ali manj izključno za obdelavo na HPC, torej na superračunalnikih, potem date tu pod prenos velikih datotek. Če pa je datoteka mišljena za navadne uporabnike, pa ni mišljena za procesiranje na HPC, tudi če je 2 giga, tudi če je 3, tudi če je 4, mogoče vseeno date v repozitorij, ker je zaradi načina dostopa. Ne. Mi sicer delamo, da bi olajšali dostop do iRoads datoteka, ampak trenutno še ni na voljo. Teda tu glede velikih datotek je pač malo potrebno razmisliti. Ne. Ampak dobro, dajmo si pogledati ta postopek. Torej, tu imamo prenos velikih datotek, kliknemo gumb dodaj oziroma osveži iRoads, kaj piše iRoads datoteke. Ja. In se nam prikaže ta napis, kjer so potem podana navodila za namestitev sistema iRoads. Pa se dajmo malo pogledati, kako to zgleda. Torej, tukaj, povezava tukaj, nam izpiše navodila. Ta navodila so sestavljeni več sklopov. Prvi je namestitev iRoads ukazov, torej potrebujemo neke programsko opremo, ki omogoča iRoads ukaze. Potem so navodila glede priprave seje, kjer je opisano, kako dejansko poteka priprava seje in kako smo mi to pohitrili. Ne. Torej, tako malo pomaga tukaj pri pripravi seje, na koncu pa je potem seznam tistih osnovnih ukazov plus opis s primeri, kako se te ukaze uporablja. Torej, treba je uporabljati ukazno vrstico, kar se tiče iRoads. Ne. Za enkrat delamo na tem, da bi moče to bilo malo lažje. Ampak za enkrat je tak. Če si pogledamo namestitev teh ukazov, podali smo navodila za operacijski sistem Windows 10, z vsebnikom Docker. Zdaj, kaj je to? Torej, ta iRoads ukazi dejansko delujejo samo na operacijskih sistemih Linux. Na Windows direktno jih ni možno namestiti. Jih je pa možno uporabljati za dodatno programsko opremo Docker, ki jo potreba posebej namestiti, pa si dajmo malo pogledati navodila za namestitev na Windows. Torej, potrebno je namestiti Windows Docker desktop. In je žal stvar taka, da ta zahteva določene lastnosti računalniki, ki jih mogoče vsi nimajo. Ne. Torej, prvič stvar deluje, mislim, da v Windows 10 ali več, torej v starejših, ne vem, če bo šlo. Poleg tega, ko namešate to, morate potem namestiti Linux podsistem za Windows ali en drug sistem, mislim, da deluje tudi na Windows Hypervisorju. In to so neke stvari, ki spet zahtevajo določene lastnosti, teda vsi na Windowsih tega žal ne bojo mogli uporabljati. Torej, z potreba po novejših računalnikih, pa po novejši programski opremi. Čisto se namesti, je kar postopek, potem pa so tukaj navodila, kako se stvar omogoči, torej, da se zažene, pa določene stvari je potrebno zagrati, torej, tu imamo nek ukaz, ki se v ukazni vrstici zažene, pa dobimo te ukaze za iRoads. Da, namestitev tega zna biti problematično. Ne. Kaj še imamo? Dali smo navodila tudi za namestitev na Ubuntu Linux s pomočjo Dockerja, pa potem direktno na Ubuntu Linux, pa direktno na Red Hat Linux. Ne. Za stare sisteme pa nismo dali navodil, ker so precejšnje podobnosti. Pa tisti, ki to bojo uporabljali, bojo približno vedeli, kaj se tu dogaja. Pa če si še pogledamo namestitev direktno na Ubuntu Linux, pa če treba pognati te ukaze v ukazni vrstici. Pa se to pač namesti. Ne. Tukaj smo omejeni bili na dve verziji, kako je z novejšimi verzijami, nismo poskusili, lahko so težave, lahko pa da niso, ne vemo se. Ne, ampak načeloma tisti, ki uporabljajo to, bodo verjetno znali rešiti težave. Ne. Dobro, toliko glede navodil. Zdaj, če smo se odločili, da imamo res velike datoteke, ki so namenjene za HPC, bomo pač šli v oddajo na
torej v prenos velikih datotek in kliknemo pri dobi iRoads račun. Ko kliknemo na ta gumb, se nam pojavi ena taka stran, kjer je na začetku navedeno uporabniško ime in geslo za uporabo iRoads. Za vsako gradivo posebej se ustvari naključno zgenerirano uporabniško ime in geslo in to, ta račun velja za sistem iRoads. Mi pa se moramo zdaj s tem sistemom iRoads povezati. In so tukaj spoda navedena navodila, kako se to naredi. To so strnjena navodila, ki se jih pol koristi, ko enkrat imamo zadevo instalirano. In prvi korak je namestite iRoads ukaze. Zdaj, jaz sem približno pokazal navodila, v nadaljevanju ne bom kazal same instalacije, ker je precej več bi bilo za pokazati, ne. Bom pa pokazal ostale zadeve. Torej, prvi korak namestimo, recimo, da to imamo. Drugi korak je, da si pripravimo datoteke v eno mapo, pa se postavimo z ukazno vrstico v tisto mapo. Torej, potrebno bo uporabljati ukazno vrstico, kjer se potem tipka ukaze. In recimo, mi imamo en strežnik pripravljen, kjer če imamo tečaj, se dejansko lahko poskusi na tem strežniku. In tu imam prikazan seznam datotek, ki jih ja želim prenesti na iRoads strežnik. Ne. Torej, zdaj, če se spoznate na ukazno vrstico, tukaj mi piše moj uporabnik, potem sledi tu, kateri mapi sem, torej HPC1 je pač ena mapa, kjer sem odpripravil datoteke, ki jih želim prenesti, uporabil sem ukaz LL, ki je varianta ukaza LS, ki v bistvu izpiše seznam datotek v tej mapi, pa vidimo, da imam 20-21 datotek. Vidimo article, contributors, kjer so notri, kdo se je sodeloval tukaj. Potem imamo raziskovalne podatke, recimo v teh CSV datotekah, tole tabele, ki se jih da odpreti tudi v Excelu. Potem imam datoteko z licencami, pa datoteko, kjer ne odpiše neke osnovni podatki, plus en PDF za opis sheme teh CSV datotek. Ne. Recimo, da so to naši raziskovalni podatki. Ok, torej v mapi smo se postavili v mapo, kjer imamo datoteke, ki bi jih radi prenesli na strežnik. Tretji korak je, da pripravimo sejo. V polnih navodilih je točno opisano, kako to poteka, mi pa smo tu malo pohitrili in namreč vam damo en tak ukaz. To stvar se skopira in prilepi v ukazno vrstico. In ta ukaz je unikaten za vsako gradivo. Pa recimo v tisti ukazni vrstici to vpišemo, pa se tu neki pojavi izpis napredka, prenosa. Namreč, kaj ta ukaz dela? V naši domači mapi uporabnika naredimo novo skrito pod mapo iRoads, torej make mkdir je make directory. Če že nam, torej ta minus p pomeni, da če že, da nam ne javlja nazaj, da je že, ne, naredimo novo pod mapo .iRoads, ki je skrita, torej pika pomeni, da je skrita, potem pa poženemo ta ukaz, in to je, uporabimo ukaz curl, to je en program, ki omogoča prenos stvari se spleta. In vidimo, da ta minus o pomeni, navedemo v katero datoteko naj shrani stvari, ki jih bo prenesel, in sicer v to iRoads mapo pod imenom iRoadsEnvironment.json. Tu notri pa se naj shrani vsebina, ki je na tem naslovu http://demo, torej iz repozitorija. Torej, kliče se API v repozitorijo, pa tu zraven lahko vidimo to številko, to je v bistvu ID gradiva v DKU, ne. Minus nek naključni niz. Ne. Torej, neka vsebina se iz repozitorija prenese, pa če si gremo pogledati to datoteko, to notri piše. Torej, kje je ta strežnik iRoads, to je ta naš strežnik, ki se nahaja na naslovu bio.lhrs.ferry.com.si, ne, potem na katerih vratih posluša storitev iRoads na superračunalniku. Potem je uporabniško ime, ki je na tisti strani, torej 2p1, če gremo nazaj, 2p1, to je to uporabniško ime, ne, in ime cone, v katerem se naredi
mapa z imenom, ki je ravno enako temu uporabniškem imenu. Ne. To je to, kar se zgodi s tistim ukazom. Teda, to je bil korak 3. Potem poženemo iRoads sejo in sicer poženemo ukaz i init. Pa če poženemo i init, če je tista datoteka, ki se mi ravno kar kazal, obstaja, nas vpraša samo za geslo. In skopiramo geslo iz tiste spetne strani. Ne, torej, tukaj to geslo skopiramo, tu prilepimo in enter in če je vse ok, nič ne izpiše, razen da pač poziv ukazne vrstice se pojavi. Ne. Če tiste datoteke ne bi bilo, torej če ne bi izvedli koraka 3, bi mogli vse podatki sami v peš prepisovati. Ne. Teda, tisti ukaz pač poskrbite, ne rejemo prepisovati, razen gesla. Teda, ja. In potem sledi korak 5, sprožimo prenos datotek na iRoads strežnik. Ne. Imate dve možnosti, ali posamezno datoteko prenašate, torej uporabite ukaz iput, torej večina, moče vsi ukazi, torej iRoads ukazi se začnejo z i in nekateri so kopija že obstoječih ukazov, ki obstajajo za lokalni sistem, pa bom tudi pokazal. Ne. Torej iput pomeni, da prenašamo datoteko na iRoads strežnik. To je primer za posamezno datoteko, torej minus veliki p n nič, ta n nič bomo iz navodil umaknili, na začetku so bile neke težave, ki so bile odpravljene, pa to ni več toliko pomembno. Veliki minus p pomeni, da hočemo imeti izpis napredka, kar je zaželjeno pri velikih datotekah, da vemo, do kod smo prišli. Ne. Pa navedemo ime datoteke v mapi, ki jo želimo prenesti. Ne. Zdaj, jaz pričakujem, da ne boste pisali za vsako datoteko posebej, da želite prenesti, ampak da želite pač pripraviti v mapi vse, kar pač želite imeti na HPC-ju, pa je to to. Pa želite vse naenkrat prenesti, zato imate tudi možnost prenosa vsega naenkrat. Isto ukaz iput, torej iput, potem minus r za rekurzivno, torej da vzame vse datoteke, ki so, veliki p za izpis napredka, pa ta na nič, ki ga bomo omakli. Pa potem presledek pika, ki pomeni to v tej mapi. To, kje smo zdaj, se to prenesi. In to prenese tudi pod mape. Torej, celotno v globino gre. Ne. In je to. Pa si poglejmo, tu sem jaz prenesel vse datoteke in ker imam veliki p, mi pol izpiše za vsako datoteko posebej, kak daleč smo prišli, ne pa tudi v procentih. Ne. 29 datoteke celo. In ko se to zaključi, je stvar prenesena. Potem sem pogledal, če je res na strežniku. Ne. Uporabil sem ukaz ls, ampak na strežniki, torej iRoads ukaz, zato i ls. Nekateri ukazi so isti, kot so že obstoječi, ne, ta pač i pa ls. In vidimo to ime tiste cone, ki je bila tam nastavljena, potem domača mapa in pod mapa, ki je v bistvu uporabniško ime računa. Torej na strežniku se naredi mapa z imenom uporabnika in tam notri vidimo zdaj teh 29 datotek. In je to. Datoteke so na strežniku. In zadnja stvar je, da ta seznam datotek prenesemo še v DKUM, zato da ga lahko dodatno opremimo z dodatnimi metapodatki. Torej kliknemo gumb osveži seznam iRoads datotek na dnu. In zdaj, odvisno, koliko je ta seznam obsežen, lahko to traja nekaj časa. Ne. To je primer vmesnega izpisa, torej ko seznam je, osveževanje seznama je sproženo, ampak še ni končan. In piše, kdaj smo sprožili, koliko datotek v DKUM je bilo osveženih, pa da stvar še ni konec. Ne. Zato ne moremo nič delati s tem z iRoadsom trenutno. Ne. Ko pa je stvar, ja, še ena stvar, največ, kar smo mi poskušali, je 4000 datotek. Za občutek malo. Ko pa je stvar prenesena, pa se osveži seznam datotek in imamo zdaj te seznam datotek, velikih datotek na iRoads strežniku. Ne. Podobno kot pri seznamu navadnih datotek, tudi tukaj lahko spreminjamo namen, prevzeto se nastavi raziskovalni podatki,
kar pa seveda ni vedno res, da artikel je vredno članek, bi lahko izbrali kaj drugega, kontributor se je vredno kakšna dokumentacija in tako dalje. Ne. Ta seznam je straničen, da ta shrani namen velja na stran, torej ne morete preklopiti stran, potem še tam spreminjati, ampak morate najprej za vsako stran posebej to nastaviti. Ne. Torej tu spremenite namen, kliknite shrani namen, pa ugrite na naslednjo stran. Ne. Vrstnega reda datotek tukaj ni možno spreminjati, namreč to so datoteke iz datotečnega sistema. Če ste imeli v podmapah, to tudi piše, torej relativna pot je tukaj navedena, pa bi bilo malo čudno, če bi tu bil vrstni red malo drugačen kot pol, ki uporabnik dejansko vidi, zato smo rekli, da ni možno vrstnega reda spreminjati. Pod uredi lahko urejate nekatere podatke, ne pa vse, torej to je manjši nabor. Imena datoteka ne morete tu spreminjati, pri navadnih lahko, teh iz iRoca pa ne, ker ni datoteka pri nas. Vidni so določeni podatki. Namen lahko tudi tukaj spremenite, vpišete URL obdelave, kar sem že razložil, pa tudi ostale podatke, verzije, opis lahko tukaj vpišete. Ne. Če se kdo spomni, da je kaj pozabil na iRoc, da je treba kaj zbrisati, da je preveč gor dal, da je treba zbrisati, da je treba kaj zamenjati, kaj prepisati, ko je osvežitev seznama enkrat končana, lahko greste nazaj, pa kliknite tu spodaj, dodaj osveži, pa spet sledite navodilom, pa popravite to, kar ste mislili narediti, pa tam ponovno kliknete v sveži, da se seznam, novi seznam prenese sem. Pri tem poskuša DKUM ohraniti vse, kar ste tu vpisali. Vsaki datoteki, ki pride iz iRoc, se nastavi PID in če ima datoteka isti PID, bodo podatki, ki so vpisani v DKUM, ostali, da ne naredite ponovno vpisovati. Če pa zbrišete, pa na novo date gor, to pa je druga zgodba, tam pa morate potem ponovno vnesti. Ne. Teda poskuša DKUM ohraniti datoteke, ki so prišle gor. To je glede tega. In imamo datoteke gor, ko so datoteke prenešene, če vse ok, gremo v lahko opcijsko v tretjih korak, ki ga ne bom kazal danes, pa gremo v zadnji korak, torej potrdimo oddajo. Tukaj izberete katera fakulteta, pod katero fakulteto to spada, oziroma katera knjižnica se bo s tem določite posredno, katera knjižnica se bo s tem mogla ukvarjati, torej pregledati to gradivo, pa potem objaviti. Ne. Izberete eno ali več in kliknete potrdi. Ko kliknete potrdi, ne morete več spreminjati podatkov, niti v iRoc, ne morete več nič spreminjati, namreč geslo se spremeni za iRoc v ozadju, tako ko potrdite. Ne. Teda, to je to, oddaja zaključena in neposredovano v knjižnico. Kar tu ni prikazano, ko greste tu, se znam gradil, nimate več tam povezave v redi, ampak piše, da je zaklenjeno. Je raziskovalec končal. Naslednja stvar je, kaj se zdaj zgodi s tem v knjižnici. In sicer bomo pogledali skrbniški pogled na gradivo. Tudi skrbnik, knjižničar ali pa glavni skrbnik se prijavita v DKUM in izberata skrbniški del. Torej prvi ta rdeči blokec kliknemo in pridemo v skrbniški del. Tu je pokazana stran glavnega skrbnika, ki ima res vse. Ne, vidimo tu ogromno nekih v glavnem menuju opcij. Glavnega menuja knjižničar ima bistveno manj kot to. Samo tako opozorim, da je tu glavni skrbnik prijavljen. In kak zdaj najde to gradivo, ima več možnosti, bodi si pač ve, da je neko gradivo oddano, ali je dobil po e-pošti obvestilo, da je oddano gradivo. Nekateri repozitorije torej imajo vključeno obveščanje o novih gradivih po e-pošti. Ena od novosti, ki niti ni več tako nova, pa so ta opravila. In se pod opravila vstavljajo ta seznam, se gradi seznam teh novih gradiv, ki so bila oddana. Ne. Pa če kliknemo tam gor na opravila, imamo tukaj dva seznama opravil, nova in moja opravila. Pa lahko tu pri podtip sfiltriramo web tip opravil. Nas danes zanima zaposlenje je potrdil oddajo dela in imamo tu seznam teh novih, ki čakajo, da bo nekdo prevzel. Ne. In ideja je, da bi knjižni
v knjižnici vsake toliko pogledali ta opravila, pa če vidijo, da nekaj za njih, tisti, ki se bo odločil, da bo to obdelal, pa klikne tu vzami. In to pravilo skrije pred drugimi in ga doda na moja opravila, ker lahko tem, da imam to prikazano, nijam. Torej, to ista stvar se pojavi na mojih opravilih, to da veste seznam stvari, ki jih imate na meni narediti. Ne? Zdaj, če ste vi vzeli, drugi ne morajo več vzeti, da ne vidijo več tega. To je ideja teh opravil. Torej, obveščanje plus, da si organizirate malo. Ne? In če kliknemo tu uredi ali če gremo na seznam gradiv, torej v glavnem menuju kliknemo povezavo gradiva, pa potem poiščemo tukaj gradivo z iskalnikom ali pa če vemo, pač ok, to vidimo, da neko gradivo, ki še ni obdelano, kliknete tu uredi. In v obeh primerih prijete na stran za urejanje gradiva. Ne. Te strani vseh ne bom kazal, so pa načeloma za vse vrste gradiv zgleda enako. Ni tako kot pri oddaji za avtorje, kjer glede na tipologijo je drugače vidno. Ne. V skrbniškem delu pa ni tako. In vidimo osnovne podatke tukaj na tej strani. Naslov, podnaslov, povzetek, ključne besede so na zažičku dodatno. Vidimo tudi izbrane organizacije. Pa če gremo dalje, datoteke, ki smo jih prenesli, so pod datotekam, pod jezičkom datoteke, s tem, da imamo zdaj tukaj po novem lokacijo hrambe, ne? Tega prej ni bilo in tukaj v lokaciji hrambe sedaj kartica repozitorija, torej DKUM ali pa AeroC velike datoteke. Pa vidimo tu pri lokacija hrambe DKUM, vidimo seznam datotek, standardno tako kot že prej, kjer lahko pol tudi dodamo datoteke, dodamo URL, spremenimo vrstni red. Pri lokaciji hrambe AeroC pa ni teh gumbak, so drugi, podobno kot pri avtorju, dodaj oziroma osveži AeroC datoteke. Pa vidimo tudi ta seznam. Če kliknemo na redi, en od teh datotek, podobno obrazec, malo manj podatkov je kot za lokalne datoteke, pa vidimo ime, ne moramo spreminjati, na mail lahko spreminjamo pa tiste opis, verzija, interno pombo lahko vpišemo URL, da obdelajo pa določeni podatki. Tu že lahko vidimo eno stvar in sicer PID. To je primer PID-a, ki je dodeljen takoj, ko stvar pride na AeroC. Lokalne datoteke nimajo PID-a, torej, ok, tu imamo ta PID, ne. Ti dve povezaji kasneje razložim. Lokalne datoteke pa zgledajo tako, torej malo več podatkov, tu lahko lokalne datoteke tudi nalagamo, pa vidimo, podobno mestniku, tam malo več je vsega. Ne. Tu pa vidimo, da PID ni. PID datotek se dodeli, ko je gradivo objavljeno. Sam se dodeli. In sicer enkrat na dan pride, se izvede eno pravilo na strežniku DKUM oziroma na strežniku repozitorija, pa pogleda, katere datoteke še nimajo PID, pa tistim datotekam dodeljuje PID. To se ne dodeli takoj, zato ker pač datoteka je lahko velika, pa traja prenos, pa potem dodeljevanje, teda to malo traja. Ne. Zato je tako. Torej, PID-a tukaj ni. Tukaj je prikazan zadnji del jezička osnovno, pa vidimo ostale podatke. Zdaj, kaj je za nas tu zanimivo je vrsta embarga, to so tiste vrste dostopa, ki sem jih razlagal že prej, ne? Tu imamo takojšno z odlogom trajni embargo pa omejen dostop, pa dovolj zahtevke za dostop je tudi tukaj kljukica. Zdaj, če je s temi podatki vse ok, ki so tukaj navedeni, ne? Objavimo gradivo in sicer obklukamo gradivo, potrjeno pa kliknemo uveljavi in se gradivo objavi. Hkrati se, če gre za gradivo, ki ga je oddal avtor, v našem primeru raziskovalec, se mu na elektronski naslov pošle, da on uspešno oddal, da je bila zadeva objavljena, torej da vse bilo ok. Ne? Torej na e-pošto se mu pošle obvestilo. Tu lahko vidimo, da PID ni takoj dodeljen, ampak če po nekaj sekundah kliknemo jeziček osnovno, kar v bistvu samo ponovno naloži to stran, bo PID verjetno dodeljen. Torej, PID se avtomatsko dodeli takoj po objavi. Traja malo, par sekund, pa je. Pa vidimo,
spet izpisan ta PID, ki zgleda malce drugače kot pri datotekah. Ne, tam je bilo na ključni niz, tu pa vidimo, da piše kratica repozitorija. Potem ta stvar, ta test, ne, to piše samo v okoljih, ki niso produkcija, ne, v produkciji pa tu nič ne piše, potem pa ID gradiva v repozitoriju. Ti dve povezavi tukaj, ta link pa ta meta. Ne. Link je v bistvu, če bi naredili povezavo iz tega. Ne. In to v bistvu gre na strežnik, torej ta PID, to so v bistvu v sistemu HandleNet, ta sistem dodeljuje PID-e za nas. In če bi šli na ta PID, v bistvu se sproži preusmeritev nazaj na izpis gradive. Torej, ta link, ki je v bistvu to, v resnici pokaže to, kar je tu spodaj. Torej, izpis gradiva v dokumu se zgodi. Ne. Jaz sem tu dodal zraven še meta, če bi tu gor klikli, pa gre na HandleNet, pa ne preusmeri in je tam bolj možno videti podatke, ki so shranjeni v HandleNet. In to je en tak primer, kaj piše v HandleNet. Pa vidimo, da je URL, v bistvu isti URL, kot je tukaj. Ne. Pa, dobro. Datotekam sem rekel, da se takoj PID ne določi, se pa po nekem času potem sproži tisti servis in je pokliče HandleNet, pa reče, da tu bi trebalo datoteki dodeliti, potem pa potegne datoteko, pa je obdela, pa dodeli PID in tudi to traja potem nekaj časa in v mestnem času pač piše, torej ni PID-a, ampak bil je v obdelavo poslan, pa je datum ura zraj. Ne. In ko je PID dodeljen, pa vidimo PID datoteke tudi za navadno datoteko. Torej, ni podobno kot pri gradivih, ampak podobno kot pri AeroC datotekah, torej neki naključni niz. Ne. Pa podobno link, polni link pa na izpis na metapodatke. Te povezave mislim, da se izpisujejo samo za glavnega skrbnika, za knjižničarja pa ne, če se prav spomnim. Ok, to je glede skrbniškega dela, vsi podatki so podobno kot pri raziskovalnih, oziroma pri avtorjih, vsi podatke je možno, vse je možno urejati, pa so dosegljivi pač na teh jezičkih, ki tukaj niso vsi prikazani, da ne bomo predolgo. Ok, to glede obdelave v skrbniškem delu. Tretji sklop je javni pogled na gradivo. Torej, kako vidijo uporabniki zdaj to objavljeno gradivo. To je za ta primer te strani. Če je datotek, običajno se datoteke izpiše na začetku, če je teh več kot tri, se posebej izpiše polni seznam na dnu strani. Ne? In je pa tudi tu podana povezava. Vidimo izpis vseh metapodatkov, metode zbiranja podatkov je tu pač naveden, ne, recimo, pa PID je izpisan kot povezava. Zdaj, če bi tu gor klikli, se nič ne bi zgodilo, ker v bistvu kaže na to stran, na kateri smo že. Ne. To je samo pač za citiranje, če bi kdo želel. Ne. To je glede izpisa gradiva, torej PID je tukaj. Ostali podatki, recimo licence, se izpišejo na takšen način, pa na koncu potem so še polni seznam datotek, če je teh datotek več, pa se vse datoteke izpišejo naenkrat, torej se ne loči med datotekami, ki so v repozitoriju, oziroma med tistimi, ki so na AeroC, da vse naenkrat. Pa vidimo, da teh strani tukaj precej. Zaenkrat se izpiše do 5 datotek, namreč ta seznam je lahko, torej posamezen element je lahko kar dolg, če bi imela datoteka še verzijo, pa opis, pa ostale podatke, ne, bi bilo potem potrebno scrollati, da zaenkrat smo pustili na 5. Če kliknemo na eno navadno datoteko, se pač v našem primeru izpišejo, v primeru DQUM, pa nekaterih drugih, se izpišejo pogoji uporabe, ker se treba najprej strinjati z pogoji uporabe, potem pa se sproži prenos. V rul tega ni, torej v rulu se ne izpišejo pogoji uporabe. Če gre za AeroC datoteko, namesto da se prenese datoteko, se izpišejo navodila za dostop do tega. Ne. In je skor identično kot pri nalaganju. Ne. Torej dobimo navodila za prenos, treba si namestiti AeroC ukaze.
poželemo v kazno vrstico, pa se pomaknemo, kjer bi radi imeli datoteke, torej niso pri nas, naredimo eno mapo, kam bi jih dali, potem pa sprožimo izdelavo seje. To gradivo je bilo objavljeno kot z vrsto embarga oziroma vrsto dostopa takojšnja objava in v takem primeru ni potrebno nobenih uporabniških računov za dostop do iROS datoteke, torej brez uporabniških računa lahko se prenese datoteke. Ne. In teda mala razlika je tu, ne, tukaj tu na koncu pri tem ukazu ni, ne piše ID gradiva, ne, ker gre za anonimni dostop. Skopiramo to iz tretjega koraka v ukazno vrstico in poženemo sejo. To sem jaz naredil vse v enem koraku, zato zdaj tu vse v rdečem, torej štiri korake v rdečem okvirju. Torej, v neki mapi, no, TMP, ne, se nahajam v mapi TMP, naredil sem si prej mapo, ne, pogledamo, kaj je not, v bistvu nič, samo kazalci na mape, torej na lastno mapo pa na starša, seznam je prazen, poželemo to sejo, torej prilepimo ta ukaz, pritisnemo tipko Enter, se sproži prenos tiste datoteke in na koncu pišemo i init in nas niti za geslo ne vpraša, ker ga ni. Tu geslo ni potrebno, ne, ker gre za anonimni dostop. Dobro, potem pa korak 5, kjer bodi si prenesemo to eno datoteko, pa je naveden ukaz za eno datoteko, ali pa prenesemo kar vse iz tiste mape. Ne. Torej ukaz tokrat je iget minus p, za, da nam pokaže, kak dalje smo prišli. So, aha, okay. Sem se jaz odločil, da bom prenesel vse, torej sem uporabil ta drugi ukaz, torej iget minus p pa minus r, torej vse, pa navedem polno pot mape, ki jo želim prenesti. Ne. Spet to tu, ta niz je v bistvu uporabniško ime, ki je bil dodeljeno že prej, ko je bil prvič pripravljeno uporabniški račun za iROS. Ne. To vpišemo, stvar se začne prenašati in na koncu mestu imamo pač seznam, kaj vse se dogajalo in imamo notri datoteke, torej v mapi, kamor sem datoteke prenesel, sem vpisal LL, torej ne ILS, ampak LS oziroma LL, in vidimo, evo, to so te datoteke, ki so zdaj prenešene na moj računalnik. Ne. In je to to. Torej, ko iROS enkrat imamo, v bistvu bolj manj kopiramo ukaze, pa je stvar narejena. Ne. To pa bil uporabniški del, kako priti do teh datotek. Zdaj pa še zadnji sklop, omejevanje dostopa. Malo bom pokazal te vse opcije, ki so glede vrste embarga, pa kako to pol zgleda. Jaz bom kazal tu na tem seznamu, torej pri avtorju, pri vdaji za avtorja je bil je ta okvirček viden, ne, torej vrsta dostopa. In vse, kar smo videli v tretjem sklopu, je v bistvu bila izbrana takojšnja javna objava, torej uporabnik vidi tako metapodatke kot datoteke javno, brez kakih omejitev. Ne. To smo imeli do zdaj. Dajmo si pogledati, kaj bi se zgodilo, če bi to poklikali. Torej kliknili bi odlog javne objave, to pa se lahko piše datum, poljuben datum. Če kliknete not v polje, zdaj lahko tam vpisujete, lahko pa tu klikate po koledarju pa določite datum. Torej, to bi avtor določil ali pa knjižničar ali pa glavni skrbnik v repozitoriju. In če bi to nastavili, bi javnost videla naslednje. Seznam datotek sicer je naveden, ampak pri vsaki datoteki piše, da vsebina bo dosegljiva po, pa je naveden datum zraven. Imena datotek niso izpisana kot povezave, pa tudi, če bi vedeli ID datotek, ne bi mogli priti do teh datotek. Torej, uporabnik ve, da so, ampak ne more priti do njih. To bi bil izpis v primeru, če imamo veljaven datum embarga, torej še nismo, ni še datum potekal. Ne. Ok, naslednja stvar je trajno zaprti dostop do polnega besedila, metapodatki so vidni, rekli smo, da metapodatki so javno vidni, datoteke pa ne. Pa si dajmo
to pogledati, kako to zgleda v javnosti. Eno stvar opozorim, tukaj ni obkljukano spodaj dovolj zahtevke za dostop. Torej, tu nismo obkljukali in v taki konfiguraciji je izpis nasleden, ni ga. Torej, datoteke se ne izpiše, izpišejo se samo URL povezave. Torej, ti embargi ne veljajo za URL povezave. Ker načeloma mi ne moremo omejevati dostopa do stvari, ki so nekje druge, teda ne, embargo tujih datotek, ki so druge, mi ne urejamo, za datoteke, torej URL-je vseeno izpišemo. Ne pa datoteke, ki so pri nas. Teda, nobe ne ve, uradno tako to gradivo nima datotek. Ne. Druga stvar je, če imamo trajno zaprti dostop, pa obkljukamo dovolj zahtevke za dostop. V tem primeru pa imamo naslednji spis, torej spet datotek ni, piše pa, da gradivo ima datoteke, ampak so dosegljive samo prijavljenim uporabnikom, ki imajo dodeljen dostop. In tukaj lahko uporabniki zahtevajo dostop. Torej, če avtor ali pa knjižničar tam tisto obkljukalo, potem imamo možnost oddaje zahtevko. In če kliknemo na ta želim dostop, pa če niste prijavljeni, se izpiše naslednje. Tukaj pač povemo, da je za oddajo zahtevka potrebna prijava oziroma je zaželjena prijava. Teda tu poskušamo uporabnika prepričati, da če ima možnost prijave, naj se zdaj prijavi. Ne. Zdaj, če res nima možnost prijave, lahko zahtevek odda tudi anonimno. Ne. In recimo, da je ta pač oddal anonimno, torej klikno je oddajo zahtevka, na ta povezavo oddajo zahtevka za dostop in če bi kliknili to, dobimo en tak obrazec. Tudi, če ste prijavljeni, dobite podobno obrazec in je treba tu vpisati skoraj vse podatke, torej kdo ste, ime, priimek, naslov e-pošte, ker je e-pošta uporabljena za komunikacijo z vami, ne, z uporabnikom, potem opcijsko telefonsko številko, naziv inštitucije, odkoder prihaja uporabnik in zakaj hoče imeti dostop? Torej, opišite namen dostopa. Če gre za anonimnega uporabnika, kar v tem primeru je, potem se tu spodaj izpiše še vnos varnostne kode in se iz te slikice spodaj, ki je naključno generirana, se prepiše številko oziroma to kodo. Ne? Zato, da ne bi strojno se vpisovalo teh zahtevkov. Pa na koncu se morate strinjati z pogoji glede tega zahtevka, torej vašo e-pošto bomo mi dali avtorju, ne, torej uporabnika s tem obvestimo, da gre ta vpisan naslov e-pošte k avtorju. Če se uporabnik strinja, vpiše vse te zadeve in odda zahtevek, kaj se tu zgodi je, da se ta zahtevek zabeleži v DQUM, hkrati pa se avtorju po elektronski pošti pošle, da imamo v DQUM uporabnika, ki bi rad imel dostop do gradiva. Tu se izpiše še, da pač to stvar se ureja ročno in da lahko to traja nekaj časa. Pa če si pogledamo primer e-pošte, ne? Torej DQUM pošle, da je za neko gradivo z nekim naslovom prišel zahtevek, pa pozovemo avtorja, naj se prijavi v DQUM in pa proba se odločiti, kaj bo naredil s tem zahtevkom. Ne? Torej, tu je treba opozoriti, ne, če vklopite tam, da dovolite zahtevke, to pomeni, da bodo avtori prijemali maile. Ne. In se lahko zgodi, da avtor ne bi rad to imel, ne, zato ni zaželjeno, da bi skrbniki ali pa knjižničari samovoljno vklapljali tiste zahtevke. Ne, ta previdno s tem. Zdaj, če se avtor strinja, potem ja, drač pa ne, ker pol pridejo pač na podporo, da bom razno razne čudni maili, ne. Kar ni zaželjeno. Teda, avtori prejemajo pol za vsak zahtevek, ki dobijo na naslov, da, na svoj e-poštni naslov, da pač jih čaka nekaj v DQUM-u, ne. In avtor bi se sedaj odločil, pa se prijavil v DQUM, gre na seznam oddanih gradiv in če ima odprte zahtevke, se mu napiše, da naj on to porihta, ne. In sicer imamo tu gumb zahtevki za dostop, če kliknemo na ta gumb,
dobimo seznam vseh zahtevkov, prizeto je izbran status odprta, torej dobi tu seznam vseh odprtih zahtevkov, lahko pa vidi vse. Ne? In piše status, kdaj je to bilo oddano, kdo je to oddal, ID gradiva, pa naslov gradiva in možnost urejanja tega zahtevka. Ne? Če kliknemo na uredi, dobimo tak obrazec, najprej je vse, kar je uporabnik, vnesel tam na tisti strani za zahtevek, ne? Ime, priimek, e-pošto, telefona ni dal, inštitucija, pa namen, ki je lahko več vrstično odnosno polje, zato smo ga pustili tukaj notri. Ne? To je bil pač test, pa smo mi pač vpisali za test. Ne? Napisan je tudi jezik zahtevka, torej na kateri strani je bil, ko je oddal zahtevek, kar načeloma je pokazatelj, v katerem jeziku naj je treba odgovoriti. Ne? Torej, če je on šel, je bil na angleških straneh, pa je tam oddal zahtevek, verjetno zna angleško. Verjetno ne zna slovensko. Ne? Teda se ve, v katerem jeziku odgovoriti, potem pa še datumi glede tega zahtevka. Ne? Kdaj je bilo danes oddano, tu danes piše, tu je starost zahtevka. Isto, ne, če je danes, pač piše danes, drugače pa število dni oddaje. Pa če smo slučajno že odobrili ali zavrnili zahtevek, tudi odpiše potem status. Ne. Ker je oddal anonimni uporabnik, pač tu ni podatka o uporabniku, če bi oddal prijavljeni uporabnik, bi dopisali podatki o uporabniku. Ups. Pa na koncu je še podatki gradiva, na katero se navezuje ta zahtevek. Ne. Tu še piše, če ima uporabnik že dostop ali ne. Lahko vidimo izpis tega gradiva, pa se potem pač avtor odloči, ali bo zdaj temu odobril dostop ali ne. Če klikne zavrni, se pojavi tole okence in tu notri piše obvestilo, ki se bo poslalo uporabniku v primeru zavrnitve. In tu lahko vi, oziroma avtor lahko navede do tipka obrazložitev te zavrnitve. Ne. To, pač to bi se poslalo, lahko pač zdaj še napišemo zavrnjeno, ker, ne vem, v mojem primeru, ker ne gre za test, ne, recimo. In ko kliknete zavrni, se zahtevek prestavi med zavrnjene in uporabniku se pošlje tudi te pošto, da je stvar bila zavrnjena. To je v primeru, če kliknemo, torej, če grem nazaj, če kliknem na gumb zavrni. Ne. Če pa kliknemo na odobri, pa se takoj odobri. Uporabniku se takoj odobri in se mu po pošti pošlje naslednje. Ne. To je pa primer prejete pošte, da je zahtevek odobren. Ne. Torej, z linkom, kaj smo zahteli, zahtevek pa do česa smo želeli dostop, pa da je bilo odobreno, potem pa še za dostop morate biti prijavljeni, pa se pač treba prijaviti. Ne. Če je oddal anonimni uporabnik, se tukaj avtomatsko ustvari uporabniški račun v DKUM. Če to potrjuje avtor sam. Če pa potrjujo v knjižnici, ne morejo potrditi, nimajo sploh dostopa do zahtevkov, ima pa možnost, to možnost skrbnik, glavni skrbnik, pa bom to tudi pokazal. Tam pa lahko malo preveri tudi, ali ta uporabnik vseeno moč obstaja, pa poveže z obstoječim uporabniškim računom, ali pa tudi ustvari nov uporabniški račun. Ampak če avtor sam potrjuje anonimne zahtevke, se naredi nov račun, ne glede na to, ali je moč račun že notri v DKUM ali ne. Ok. Zdaj pa, če še malo pogledamo skrbniški del, ne, to je bil zdaj del avtorja, zdaj pa skrbniški del, kot sem že rekel, knjižničari nimajo sploh možnosti tega urejati. Zaenkrat je bilo tako odločeno, imajo pa možnost to urejati glavni skrbniki. Zdaj, ideja je, da to rešijo avtori, ne. Zdaj pa ni nujno, da bodo res rešili. Ne. Glavni skrbniki imajo možnost dostopa do zahtevkov v glavnem menuju, torej knjižničari tega sploh nimajo. Oziroma je tu še en okvirček pri upravilih, tega knjižničari ne vidijo, vidijo pa glavni skrbniki in so zahtevki vidni tudi tukaj notri. Zdaj tu piše nič. Ne.
Ta številka je število odprtih zahtevkov, ki še niso stari več kot 10 dni. Torej, ideja je, da se 10 dni počaka, da to reši avtor sam. Pa če avtor ne reši, pa bi bilo fajn, da glavni skrbnik gre pogledat, kaj se tu dogaja, pa pomoče avtor, mislim, glavni skrbnik pošle mail avtorju, boste vi to rešili ali ne. Če pa ne, pa tudi treba vprašati se, ali je še sploh pametno, da so zahtevki omogočeni, pa se avtorju tudi vpraša, ali še sploh želite imeti te zahtevke, ne? Pa se lahko pač dogovorimo, ali bodi si bo avtor res to porihtati, ali pa bo rekel ne, noče več teh mailov, pa bo pač glavni skrbnik šel zavrniti zahtevek, to je ena stvar, drugo pa onemogoče zahtevke na gradivo. Ne? Zahtevke se lahko nastavlja za posamezno gradivo, torej za vsako gradivo posebej. Ne? Teda, glavni skrbniki tu moče vsake toliko vršite uč tu gor pa pogledati, kaj se tu dogaja. Ne? Okay. To pa je prikazan seznam zahtevkov, kot ga vidi glavni skrbnik, podobno kot avtor, s tem, da tu je vidno za vsa gradiva pa vsi zahtevki. Ne? Pa ta filter je malo močnejši kot pri avtorjih. Dobro. Ok, mi smo odobrili zahtevek. Kak zdaj pride do tega gradiva, kak avtor pride do tega gradiva? Uporabnik. Torej, uporabnik je prejel uporabniški račun po e-pošti, če ga še ni imel, se prijavi v TKUM in recimo, da res navadni uporabnik, da nima skrbniškega računa, ni knjižničar, ni niti uporabnik, ni prišel z univerze, z nobene univerze. Ne? Pol vidi samo te opcije, ena od teh je gradiva z dovoljenim dostopom. In tu notri se gradi seznam teh gradiv, kjer imajo uporabniki eksplicitno naveden dostop. In to je zdaj primer enega takega gradiva. Ne? In če tu gor kliknemo, ima potem uporabnik vidi datoteke, pri vsaki piše zraven tudi datoteke pod trajnim embargom, ampak so povezave, pa lahko uporabnik tu gor tudi klikne in pride datotek. Če gre za take datoteke, se poleg pogojev uporabe izpiše naslednje opozorilo, torej datoteka pod trajnim embargom, pa da povemo uporabniku, počasi, ne? Pazi, kaj delaš s to datoteko, ker to ne sme biti javno vidno. In šele, ko tu klikne na dovoljeno prenos, prije to dejansko do datoteke. Ne? Enako velja za AIROC datoteke, ampak je pol tisti postopek, pač AIROC. Ne? Ok, to je glede dostopa do datotek pod trajnim embargom. Zdaj pa še zadnji embargo, sicer omejen dostop. Če pa to izberemo, pa ko je gradivo objavljeno, ni vidno nikomor. Ne. Zdaj, ideja tega je, da avtor želi to dostop do tega gradiva omejiti na določene uporabnike, lahko tudi na skupine uporabnikov, lahko tudi na domene. Torej, mora v knjižnici pač stvari objavijo, ampak je pol treba pač javiti v knjižnico, jaz bi rad omejil, pa dajte dostop samo tem. Ne. Pošle se znam, kdo ima dostop do teh gradiv. Torej, če imamo to situacijo, sploh ni možno vidjeti gradiv, ne? V skrbniškem delu se te pravice dostopa urejajo na jezičku dostop in če gre za gradivo avtorja, potem je avtomatsko gor že dodan lastnik. Torej, to prva vrstica lastnik, to je tisti, ki je gradivo oddal. Ne? Spodaj pa so ostali, ki imajo dostop do tega gradiva. Ne. Tu vidite, da sem dvema omogočil dostop in sta pač navedena kot uporabnik, pa se tu tudi izpiše elektronski naslov in ime, torej uporabniško ime, ki je slučajno enako elektronskemu naslovu, če gre za dodeljevanje uporabniške računov za anonimne uporabnike, da se e-mail uporabi kot uporabniško ime. Ime, priimek pa potem naslov e-pošte. Ne. Malo drugače kot pri lastniku. Ne. Pa tudi ne bi bilo tako drugače, če bi uporabnik bil iz AI, pa bi dal bi tudi uporabniško ime bilo enako digitalni identiteti. Ne. Torej, ena stvar, ki sem moče pozval povedati, ko knjižničari preglejujejo oddane raziskovalne podatke,
pa ugotovijo, da nekaj ne štima, je treba seveda obvestiti avtorja. Ne. Tukaj dobite naslov e-pošte, na katerega lahko se obrnete. Ne. Torej, tu pod lastnika pogledate, aha, Janez Brezovnik, to skopirate, pa napišete tam. Ja, smo pogledali vašo gradivo, tu neke datoteke manjkajo, dajte to popraviti, gradivo je odklenjeno. Pa pod jezičkom osnovno umaknete kljukico pri zaklenjeno, da ima uporabnik spet možnost urejanja gradiva v tistem delu za avtorja. Ne. Ok, teda tu pa se potem ureja dostop. Če bi tu dodajali dostop, imamo tu možnost dodaje uporabnika, če želimo točno določenemu. Lahko se zgradijo skupine. Zdaj, knjižničari ne morejo graditi skupin, niti ne morejo dodajati uporabnikov, teda to, če je to potrebno, zdaj za enkrat je mišljeno, da bi to delali s glavni skrbniki, bomo videli, kako bo pol praksa pokazala, ne, kdo bo rabil to dostop. Torej, skupine uporabnikov pa domene, torej lahko se reče vsi, ki so na um.si, ki imajo v uporabniškem imenu um.si, vsi lahko pridejo do nekega gradiva. Ne. To je možno urediti, kar bi bilo lahko zanimivo za učne gradiva. Ne. Dobro. Zdaj, če nekomu uredimo tak dostop, bi on na seznamo dobil seznam gradiv, ne. In če gre za gradivo, ki ima omejen dostop, preden pride do gradiva, se mu izpiše naslednje opozorilo, gradivo z omejenim dostopom, to ne smeš, noben ma nič povedati o tem gradivu. Ne. In šele, ko se tu strinja oziroma nadaljuje na ogled, vidi, pride na seznam, kjer je izpiše se poln seznam datotek, pa vsi metapodatki, pa še dodatno se izpiše to gradivo maja omejen dostop, da ja ne bi kdo kaj širil okrog. Ne. Pa tudi pri datotekah piše, datoteka maja omejen dostop, pri vseh datotekah to piše, pri vsakem kliku na datoteke še enkrat napiše to. To je omejeno, to pazi, kaj delaš. Ne. In je to to. Zdaj pa, ali je kakšno vprašanje v zvezi s tem? Če ni vprašan, bi omenil, da mi imamo tečaj, to je Milan Ojstršek že povedal, ne? V prejšnji teden smo imeli tečaj, pa v naslednjem tednu imamo še en tečaj, takrat grem identični postopek skozi, ampak v živo, torej takrat se vstavlja in dobite tisti, ki ste udeleženci na tečaju, dobite uporabniška imena in gesla in lahko to poskusite v DKUM izvesti. Vključno z iRoads, vse se pripravi, tudi ni potrebno iRoads nameščati, lahko poskusite na našem strežniku, tisti, ki ste bolj poznate se na Linux sisteme, moče lahko to kar namestite, pa imate Docker že namešen na Windows, lahko tudi to poskusite, pa dobite tudi gradiva, ker je po korakih izpisano, kaj vse se potrebno izvesti, da točno ta postopek, ki sem ga zdaj pokazal, samo pač v živo. Ne. Ja, je vprašanje? Lahko eno vprašanje, ja. Če pozbrojamo več. Glede teh upozoril vse, kot pazite, kaj delate s to datoteko, ne, kaj pa še kdo prenesel. Datoteko se vsem prenese, ne, na računalnik. Ne. Je v tej datoteki kakšna dodatna koda, da se ve, kdo je prenašal datoteko? Glede šifriranja ali česa takega, mi ne skrbimo, to so datoteke, kot jih je uporabnik prenesel. Če je uporabnik sam dodal gesla, je to izven naše kontrole. DKUM sam pa ne skrbi. Ne, je kakšna, kot sem rečel v tem smislu, je kakšna identiteta uporabnika, ki je prinesel to datoteko. Recimo, to bi bilo neko dodatno varovalo, ne, če ta datoteka nekam vsem pride, da se ve, kdo je to prenesel. Ne bi po imenu pa prijemku, ampak po neki kodi, recimo, ali pa kaj tazga, ne? Torej, da bi datoteke pri prenosu opremili z nekim podatkom. Tako je. Če bi slučajno prišli, vem, da ve, kdo je to... Da se ve, kdo je to dal. Ne. Trenutno ne. Niti si ne predstavljam, lahko bi dali med metapodatke, pa še to, CSV recimo, ne, datoteka. Sej nima nič, ne. Ja, tam je bilo, tam nima nič, ja. Teda, trenutno ne. Za ta DKUM, na kakšnem urodju to temelji v bistvu ta knjižnica vaša? To pa je PHP.
Ni nobenega ogrodja, to je. A ja, jaz se te nekaj. Ja. Kaj pa repozitori? Zadi te je? Bistvo, ta repozitori je PHP, zadaj pa baza MySQL. Zaenkrat. Ja, Mojca Kotar. Živjo, dobar dan. Gospoda Vihteliča je zanimalo, če bi lahko nam ostala identiteta tistega, ki je prenesel datoteke podatkov. Malo me to spominja na založnike. Recimo, nekateri založniki naredijo kot vodni tisk v datoteki, ki ti shraniš članek sebi, pa tam piše, shranil si z tega in tega te in te IP številke, zdaj pa, če so nam to kot vodni tisk v datoteko dali, to je za nas opozorilo, mi vemo, kdo ste vi, a ne? Ja. To verjetno imajo pa oni pri sebi shranjeno, no. Ja, zdaj pa še nekaj bi predlagala, da mogoče bi bilo to preveliko obremenito, da se nastavi prav za vse datoteke za podatke, ki vsebujejo raziskovalne podatke. Mogoče to samo ena izmed opcij pri nekaterih, kjer je to res treba malo več vedeti, od tistih, ki nadaljnje uporabljajo naše podatke, ki smo jih sicer omogočili, smo mu dostopane. Ja. Pa še nekaj, tam so bili neki e-maili, na katerega mi obvestimo tistega, ki zahteva, kaj mu bomo dovolili oziroma mu dovolimo. Sej, to je tudi resnič že identifikacija, kdo je ta oseba, ne? Ja, ja. Ja, dobro. Mi še rabimo kaj dodatnega, ne? Ja, dobro, to so podatki, ki so v, ki ve se, komu smo dodalili, ampak če bi kaj pobegnilo, ne, da to teke, aha, tam pa ne bi se vedlo, ne? Aha, aha. Mislim, okay, lahko imate pet ljudi, ampak ne veste, kdo je dal zadevo ven, ne? Ja, se to je tako neobvladljivo, ne? Lahko ta, ja, ki smo mi mu dovolili, napreda svoje raziskovalni skupini, ki je pa lahko kjerkoli v Evropi ali pa po svetu, a ne? Ja, ja. In se zgubi, po moje se zgubi sled, no, čez nekaj časa. Ja, ja. Tako ne moreš vse, kot vidim. To z sledenjem, da to tek razumem poanto, ampak pri PDF-ih moče še gre pri takih tekst datotekah ali pa, kot sem rekel, CSV-ih, ne, tam pa je v bistvu nemogoče narediti, brez da ne bi bilo to zelo očitno, ne. Vem, če mi je poanta, hočete krivca dobiti, ne, ampak načeloma tisti, ki je, ne, dal neke ven, lahko to tudi zmanipulira, da da na tak način ven, da se ne ve, ne, na koncu. Ja, to lahko. In ja, ne mislim, da je celo dobro, da je zelo očitno, da mi sledimo, ne, ker to moraš povedati nekomu, ne, da slediš, ja, njegove aktivnosti, no vem, saj GDPR ali pa kaj tacka, ne, ka pa on lahko zahteva izbris, kar si mu ti sledil, pa te reči, no. Ja, ja, ja. Lahko izpišemo. Pri pogojih uporabe knjižnice na splošno je treba, to smo nima veze niti s tem, na splošno, ne, ko se gre za uporabnika, bi bilo treba malo si kaj dopisati, tudi glede GDPR-ja. Kar pa se teh pobegov, da do tek tiče, vem, kaj se želi, jaz bom rekel, da je to težko narediti, v določenih primerih nemogoče, ja. No, stvar je takšna, ne, dejansko mi sicer imamo v tem dnevniku spletnega strežnika, vemo iz kjerega IP-ja je nekdo nekaj nalagal. Ne? Ta podatek imamo, ampak mi tega podatka ne uporabljamo ravno zaradi GDPR-ja, ne, dejansko. Ne? Druga stvar pa je, ne, sej, ti sicer, Janez, veš, kdaj se je uporabnik prijavil in kdaj se je odjavil. To vemo, tudi imamo IP, teda to ni problem, pa tudi, mislim, mi hranimo IP v bazi, poleg tega IP naveden tudi v dnevnikih spletnega strežnika, teda če bi kaj bilo, bi se dalo iti kopati gor, ne, tiste podatke, teda to ni problem. Kar je gospod hotel povedati, če stvar pobegne, ne, nam te IP kaj dosti ne pomenijo, ker je lahko več uporabnikov imelo dostop, pa ne vemo, kdo je to spustil v javnost. Ne, teda, ja, tisto dejansko ne moremo, ne, doseči. To je težko, ja. Ne. Je pa tako, ne, ta stvar, ta repozitorij se bo ravno nadgrajeval za medicinske podatke, kjer bo posebna baza od zadaj, ne. Tam bodo podatki sami šifrirani. Ne, in bo dejansko še več informacij bo moral imeti tisti, ki bo želel te podatke pridobiti ali pa aplikacija, ki jih bo morala pridobiti, ne, tam bo dejansko zraven še dejansko
dvojna autentikacija v ozadju, ne, in bo še bolj zahtevno bo dejansko prid do tistih podatkov. Ne. Za tele podatke pa mi skrbimo, kar se varnosti tiče, ne, da iz samega repozitorija nepooblaščeno ne morejo kar tako priti, razen seveda, če bi obstajal nek sistemski skrbnik, ki bi seveda izrabil svoje možnosti, pa bi dejansko te datoteke kopiral. Ne? Ker če ima nekdo administrativno uporabniško ime na takem nivoju, ne, on lahko za temi podatki dela karkoli hoče. Ne? Tudi ne, tega ni možno preprečiti. Lahko se seveda datoteke zašifrirajo, to ni noben problem, ampak da bi jih pa nekdo prenesel, ne, to pa ni možno doseči, če bi imel ustrezno autentikacijo, da bi lahko prišel in pa avtorizacijo, da bi prišel do določenih datotek. Ne. Ja, se, to se je šlo za zelo rabo. Ne. Se, ja, drugače pa potem, ko pa enkrat pride od nas ven ta datoteka, pa mi sigurno slediti ne moremo tej datoteki. To je po mojem nemogoče doseči, da bi lahko tudi pri PDF-datotekah bi se edino to lahko videlo, da se je prenesla ta datoteka iz tega strežnika dol, ampak potem pa jo dejansko lahko kdorkoli prenaša. Vse to je, podobno je z temi založniki, vse zakaj so pa te Science Hubi nastali različni, kjer lahko dobite zaston gradiva od vseh teh založnikov, ne, naprimer. Ko enkrat nekdo prenese, ki ima pooblaščen dostop do tega, naprej mi ne moremo več vplivati na to. Pa vse se da s tem, da lahko prek meta podatkov, lahko prek res manipulacij, ne? Če bi šle bile slike, ne? Obstajajo metode, kako se da not v sliko skriti določene stvari. Na sliko, ne v meta podatke, na sliko. Ne? Ne vem, če veste, pri videoigrah se pri nekaterih zaslonskih posnetkih nekaj zapiše v sliko in se na koncu da slediti, kdo je to zaslonski posnetek naredil. Ne? Metode so, ampak to je področje, ki je komplicirano pa je za sebe, pa mi v tega trenutno nismo šli. Ne? Trenutno ni rešeno pri nas to. Sledenje podatkom. Se je tudi mogoče ena stvar, ne, ko podatki smo dosti govorili prej, ne, dejansko mi nikakor ne moremo vplivati na to, ali ne moremo niti ugotoviti, ali so podatki falsificirani, importirani, fabricirani. Ne? To so vse stvari, ki jih dejansko počnejo raziskovalci, da lažje potrdijo svojo hipotezo in da lažje pridejo do rezultatov, pač da objavijo članek v neki dobri reviji, čeprav so rezultati naprimer popolnoma napačni. Ne, to je že bilo je ogromno primerov, ne, ko so dejansko te stvari ugotavljali, ne, in dejansko na to mi tudi ne moremo vplivati, ne, kar se podatkov tiče. Ne, dejansko je to raziskovalna etika, ki jo je pač, ki jo mora nekdo upoštevati. Ja. Vidim, da je doktor Jože Hladnik bi rad nekaj vprašal. Ja. Hvala za besedo. Še enkrat sem tlele, ki sem že spraševal, ne, v četu, da ste mi že odgovorili. Mi imamo, v bistvu, podstavljamo podatkovno stran, kjer bomo zbiramo vse podatke, tako dnevno, mesečno, te mikroklimatske zadeve in vse druge v zvezi z gozdarstvom podatke, ki se nabirajo. In za ta izvoz v ta repozitorij, ne, naša baza ne bo bila repozitori kot taka, ampak bomo pol izvažali v te repozitorije. Ne? In mi bomo to, zdaj razmišljamo, ne, kako se to bolj poenostaviti pa avtomatizirati. Ne? Ker mi bomo, naprimer, ene sklope, naprimer letna, neko, za eno leto, za eno območje, bi to v repozitorij dal, da naprimer lahko, ko sodelujemo na članku z preobjavi s kakšnimi tujimi in da se lahko oni citirajo te iste naše podatke, ko skupaj sodelujemo. Ne? In zato bo teh podatkov oziroma teh izvozov bilo veliko. Ne? Ni več, ne, načrtujemo, predvidevamo, da bo potrebno.
Zato je sam ta postopek, zdaj, ki smo ga gledali, ne, s temi inštalacijami in sem tem, dost kompleksno, a ne? En sak tak ti bo vzel pol... Do stvar je tako, ne, vse se da narediti tudi preko API-ja. Je predviden API. Janez komunicira z repozitorijem, z velepodatkovnim arhivom preko API-ja. Ne? Enako imamo narejen mi API tudi na nivoju repozitorija samega. Ne? To pomeni, da se da stvari avtomatizirati. Potrebno bi se bilo dogovoriti, ne, kako bi se te stvari avtomatizirale. Ne? Tako da to bi bilo možno. Ne? Odvisno, okay, koliko je predviden API... podatkov, pa koliko bi bilo dela, bi se pa to dalo. Ne? V vsakem primeru, sploh če bi bili zanimivi podatki, sploh takšni, da bi jih mogoče kdo drug želel procesirati. Ne? Da bi, na primer, sploh pa na super računalniku. Verjetno imate pa tu povezave z tudi kakimi temi le geokodiranimi podatki. Tudi, ja, seveda. Ne? Dejansko in to vse sloje pošljete gor. Ne? Pa dejansko je ne vpise, vseeno je potrebno imeti, ne, ki jih verjetno morate tudi zgenerirati dejansko tele vpise teh schem. Ja, ravno mi, ki se postavljamo to bazo, v bistvu je odhrajujemo še ta zadevo in ravno v tem smislu, da bo direkt se dali zvažati v repozitorije, da bo vse te meta podatki, ki so potrebni za v repozitoriji, bliže noter shranjeni in da bo naša baza omogočila izvoz semi avtomatsko priprava za v repozitorija. Ne? No, ker je pa tudi druga stvar, ne? Veste, kako se tudi delajo stvari, ne? Da dejansko lahko imate vi tudi svoje strežnike z svojimi API in se dejansko objavijo samo URL-ji do storitev. Ne? In dejansko se da potem zajeti, kaj zvem, po izvedbe se dajo narediti, naprimer, zanima me za 15.6.2021 ob tej pa tej uri in dejansko iz vašega API-ja se pobirajo potem lahko podatki, če imate vi ta API ustrezno vpisan. Tako, ja, to je tudi možno. In možno bi bilo pa tudi, da mi v bistvu URL z povezava, ki že generira v API-ju zahteve, ki ti dajo tisto odgovor s tistimi podatki ven, a ne, izpis, ker naša ta bo tudi pregledovalnik, a ne, in ti bomo omogočali v direkten izvoz v CSV ali Excel za določene stvari, tako da je tudi možno, da bi to bilo bolj samo kot povezava v tem repozitoriju. Ja. Ker realno je tako, veste, to je tak trend, naprimer, predvsem pri teh observational science, ne, naprimer, imate množico enih senzore nekje po celem, naprimer, na oceanu nekje, ne, dejansko teh podatkov lahko se stvari hranijo nekje lokalno porazdeljeno, potem pa dejansko vi naredite po izvedbo in te stvari poberete dol tisto, kar potrebujete, ne, da nimate vsega na enem mestu. Druga varianta pa je seveda, če pa želite trajno hraniti te stvari, je pa seveda se lahko naredi polena storitev, ki dejansko bo vsake toliko časa šle na te vaše strežnike, pobrala stvari dol in jih shranila v neke datoteke, pa bo naredila neke tako imenovane snapshote, in bojo tele v določenih datotekah shranjene. Ne? Ker tisto se tudi objavlja, ne? Pač na takšen način pri teh velikih podatkih. Si ravno v tem, ne? Naš ta storitev ne bo mogoče tega vseh teh parametrov, ki jih zahteva za repozitorij, za trajnostno hrambo in vsega tam administrativne zahteve, ne? Ampak zdaj, če je ta možnost, da se v repozitoriji zapišejo ali eni povzetki oziroma eni zaključene celote, letne naprimer, ali pa da se jih tam zapiše, pa da so povezava na naš strežnik. Ne? Eno so seveda surovi podatki, ne? Ja. Ker vi lahko tudi naredite na koncu vsake toliko časa tako imenovani inkrementalni arhiv, ne? Backup naredite. In dejansko kar celo bazo eksportirate, kar je včasih
tudi dejansko pač trend, ne, to pri teh raziskovalnih podatkih. Zdaj, če imate to bazo na enem mestu, če je ta baza porazdeljena na večjih lokacijah, potem je treba pač več teh inkrementalnih backupov narediti, pa vsaka ta baza dobi svoj PID in potem lahko restore iz te baze tudi delate. Ne, to je tudi varianta. Ok, hvala za enkrat, pa bomo naprej vnavesti. Ja, to dejansko bi mogli, so pa zanimivi primeri, ne, ki bi jih lahko skupaj reševali. Ne. Jaz upam, da bo zdaj država nam omogočila, da bomo dobili eno trajno financiranje za te stvari, potem bomo seveda lahko tole z veseljem delali na takih stvarih. Ne. Ja. Ok, hvala. Ja, hvala. Vam, Mojca še ima Kotarjeva, bi želela še nekaj povedati. Za gospoda Hladnika, ne, ki bi bila za njega opcija tudi sprejemljiva, da so te podatki nekje druge, pa da so v repozitoriju samo pač meta podatki oziroma povezava. Jaz pa vidim veliko prednost, da je to v repozitoriju oziroma na superračunalniku, ker gre vse skupaj avtomatsko v trajno hranjenje še na Arnesa. Ne. Tako da jaz se zelo veselim, no, da bi mi imeli datoteke, če so manjše, tako kot je Janez pokazal na strežniku repozitorija, oziroma kar je večjega na superračunalniku in vse skupaj veš, ne, kdor je to shranil, vložil, ve, da bo tudi ustrezno poskrbljeno. Jaz bi še eno stvar mogoče tu upozoril. Veste, ni tista 2 gigabajta merilo. Ne. Lahko je naprimer 200 megabajtov velika datoteka, ki pa je vhod v eno aplikacijo in ta, naprimer, da je to en model, ki ga potem pa z nevronsko mrežo procesirate dejansko vhodne podatke, ki jih pridobivate noter, ne, in je vredo, da je ta model, naprimer, shranjen kar direktno na superračunalniku. Zakaj bi dejansko se to prenašalo iz repozitorija na superračunalnik, ne? Res, da bodo povezave, koliko so pa zdaj te ideje, kako bodo zvečali tele mrežne povezave, ampak vseeno je v določenih primerih pametno, da so tudi manjše datoteke, če so primerne za procesiranje na HPC-jo, da so shranjene tam. Ne. Poleg tega mislimo, da iRoads sam ni tak kritičen za ljudi, ki uporabljajo superračunalnik, zato ker tisti običajno, večina jih je na Linuxu in pa druga stvar je, ti iRoads ukazi so zelo podobni tem Linux ukazom in jih lahko relativno hitro dejansko usvojijo ti ljudje. Res pa je tudi, kar je že Janez prej omenil. Mi delamo na tem, da bomo dejansko tudi olajšali prenos teh datotek na iRoads, tudi prek spletnega vmesnika in pa tudi preko tega tako imenovanega protokola WebDAV, ko bo nekdo iz Windowsev, naprimer, lahko kar podobno, kot je zdaj, kopiraj, prilepi, bo dejansko na isti način lahko tja prenašal, seveda, če bo imel dovolj zmogljivo spletno povezavo, da bo lahko ta stvar ustrezno delala. Ne? Ker nam je bistveno to, da se ne dogaja, da bi zgubili te podatke. Ne? To je ena izmed stvari, ja? Je pomembna tudi. Ale, zamuda, bi še rad nekaj vprašal. Ne slišimo. Peti je problem. Kaj pa zdaj se sliši? Zdaj se pa sliši, ja. Hvala lepa, super. Ja, mene pa zanima, tu sem zdaj dobil eno idejo, kaj pa ti podatki, raziskovalni podatki, bi lahko bilo možno mogoče, da bi bile to tudi kakšne take video tudi podatki. Tudi video vsebine so možne, ja. Aha. Pa zdaj ravno to pa je tudi ena izmed stvari, ki se dela, na Arnesu imajo video server, ne. In dejansko bi naj tisti video strežnik bil osnova za prikaz video. Ne. S tem, da edini problem, ki ga še imajo trenutno na Arnesu, je ta, ne, da oni ne omogočajo, ne, tudi za pri raziskovalnih podatkih je tako, ne, da so lahko eni video v zaprtem dostopu, ne, ali pa v omejenem dostopu. Naprimer, če bi naprimer, neke medicinske podatke imeli, pa bi nekega pacijenta slikali, ne, to ne more biti na odprtem kanalu. Ne.
In tu moramo še rešiti stvari, kar se autentikacije pa avtorizacije tiče dostopa do teh podatkov. Tako bomo ta omejen dostop naredili porazdeljen, ne, to je ena izmed stvari, ki jo tudi imamo v načrtu, da bi jo naredili. Ja. Za seveda odprto dostopne videe pa že zdaj možna varianta, da se to vstavi na Arnesov video server, pa se dejansko dajo povezave k nam in se to prikaže. Ne. Za ostalo pa bomo videli, kako bomo razrešili v omejenem dostopu. Še ni dovolj varno, da bi si mi upali to narediti. Ja, tako, tako eno praktično vprašanje, veste, me zanima, vse neke videe, tam do pol terabajta več, verjetno najbolj podatkov, je pa ena konferenca, ko zdaj organiziram, pa se glih menimo, kje bi pol lahko trajnostno hranili podatke, gre za dokaj zanimivo, s Harvardom glih delamo to gori, pa bo tam podatke od ACM-a, so pravzaprav licenčno prenesene od avtorjev, prvi pa sem štiril, da bi ponudil, ker sem kot soorganizator tukaj od reklamo, to je Slovenijo, ne, da bi lahko pol to hranili na super računalniku te videe, samo pač najprej me zanimalo za licenco, ne, tako da to še moram čist počistiti, da pogruntam, če bi šlo skozi, drugo pa me zanima, če možno pol te videe predvajati, oziroma kako to pol deluje. Ja, se pravim, preko Arnesovega video strežnika je to možno, samo je stvar takšna, da oni to svojo programsko opremo sprocesirajo, ne, in pretvorijo v tak format, da je potem to kot stream. Ne. Drugače pa, kar se pa, če bi se pa obdelava videa izvajala, je pa ta obdelava seveda primernejša, da se izvaja kar na super računalniku in se lahko bi tiste datoteke prenesle na super računalnik, ne, če bi želeli, ker to pa so tudi drugi, kak bi rekel, smo že imeli povpraševanje, kako bi lahko te stvari naredili, da bi dejansko imeli ene velike raziskovalne podatke z, kaj zvem, 500 terabajtov video, ki bi jih oni radi obdelovali, pa bi ene vzorce iskali, pa se učili dejansko s pomočjo nevronskih mrež, kako dejansko neke nove stvari ven iz teh videov pridobiti. Ne. Tak da, to je pa drugo, ne. Za samo procesiranje pa sigurno je pa HPC zelo primerna stvar. Ne. Se mogoče prejle, koliko smo preko četa z doktor Jožetom Hladnikom razpravljala, ne. Dejansko ideja pri nas je tudi ta, ne, da se bo dalo tele podatke prenašati med EODAT vozlišči, torej med različnimi superračunalniki. In vsi uporabljajo pač iRoads, zato smo tudi šli na iRoads. To je vredo, to sem, zato sem pač ideo dobil, da bi preko teh iRoadsov te videe, ko jih dobim, naložil gor, ker se mi zdi kar uporabno, enostavno uporabo. To se lahko naloži gor. Bomo pa potem tudi razmišljali, kako bi pa mi to preprocesirali s pomočjo Arnesovega video serverja. Ker dejansko Arnes ima tudi problem, da nima na voljo dovolj trenutno diskovnih kapacitet za večje količine videov. Aha, se pravi, ni večjih kapacitet, se pravi, trenutno video ni za nalagati še. Na Arnes ne, tukaj na superračunalnik pa se lahko naloži karkoli. Tu pa bi šlo. Imamo pa dovolj mi prostora. Aha, kot arhiv, se pravi, bi šlo. Ok, hvala lepo. Najlepša hvala, super. Doktor Kotarjeva, prosim. Hvala lepa. Tole z videi tudi Univerzo Ljubljani zelo zanima, predvsem, ker imamo zaključene nastope na akademijah, a ne? Pa smo se o tem že mečkem pogovarjali s profesorem Ostroškom. Kot je gospod Zamuda vprašal, zdaj se razumem njegovo situacijo, da preko postopka, ki ga Janez pokazal, bi se te videe lahko shranili na superračunalnik. Zdaj predvajali bi se pa verjetno nekako preko DKUM, DKUM pa nima pretočnih vsebin urejenih na način, da bi to dobro tekel. A jaz to prav razumem, Janez? Je nekaj tazga? Torej, ker smo imeli isti problem že v našem repozitoriju, no, zato. Rul sam nima možnosti pretočnih video, ima možnost samo prenosa, ne, pa pač to reši brskalnik, koliko pač reši, ne. Prav tako, koliko jaz razumem, ni možno predvajati video iz iRoadsa, ne. To je hramba samo, ne, pa je mišljeno za potem procesiranje, ne. Če je zamo, da mislil, da bo to procesiral, ne, za ogled, pa ni to primerno, ne. Za ogled, gledajte, je tako, ne, na Arnesov video strežnik se da naložiti sebino, mi pa dejansko
No, dvonas, tam pri nas lahko tak JavaScript vključimo, ki dejansko prikazuje video iz Arnesovega video strežnika. Podobno, ko zdaj delamo iz YouTube-a, pa iz še, ne vem odkot, če je še ena Vimeo. Ja. Ne, ampak to bi pa potem pomenilo shranitev na video gospoda Zamude na Arnesov strežnik, video strežnik za video in ne v, na superračunalniku preko iRoads. A je tako? Ja. Za procesiranje samega videa, ne, če bi ga htel pa nekdo dejansko iz njega izločiti vsebine, neke, naprimer iskati neke vzorce ali pa se iz nekega videa nekaj naučiti s pomočjo nevronskih mrež, naprimer, ne, je pa dejansko super računalnik idealen, zato ker imamo tam množico grafičnih kartic in dejansko lahko s pomočjo teh grafičnih kartic pol obdelujemo ta video. Ne. To je dejansko procesiranje ene množice slik in ga zaporedja množice slik ne, in iz tistega potem se da določene stvari ven dobiti ne, iz teh slik. Ne. Isto ko mikroskopski posnetki, to imamo enega gospoda iz tele, kaj je že kemijskega inštituta, ki ima množico mikroskopskih slik in bi jih rad procesiral na superračunalniku. Pa še bo takih primerov še precej več, ja, drugih. Ja, torej obdelava gre na HPC, za ogled pa na nujno streaming server, to pa je Arnes v tem primeru. Ogled iz HPC-ja ni možen. Mi se bomo tak, ko bomo zdaj vse repozitorije nadgradili, potem je ena izmed nalog sigurno ta video server, da dejansko poskušamo z Arnesom te stvari ustrezno rešiti, ne samo za odprte video vsebine, pač pa tudi za video vsebine v omejenem in pa zaprtem dostopu. Če še lahko vprašam, kaj te vsebine pol imajo HTTP, mogoče URL? Ki so na iRoads? iRoads, ja. Načeloma ne, smo pa razmišljali, oziroma smo še tudi testirali en sistem Metallix, kjer je možno doprit, da to tek preko browsera, torej preko URL-ja. Nismo pa še dejansko poskusili v produkciji to narediti. Ne. Okay, jaz sem za eno aplikacijo, ko so top 100, to teh, ko so na ameriški borzi, pa pol huva se neče. Pa so mi nekaj stvari preprogramirali, že pa sem študiral, če bi naš super računalnik še dodali, da bi lahko videe gledali tu, ker če ne, treba tam hosting njim plačevati, ne. To bi malo pocenili, če bi lahko za... Da se skupaj, pol tera, to ni tak dosti. Ne, ne. Pol tera lahko na Arnes ustrežnik spravite, brez problema. Aha, ok. Brez plača. Ok. Še Mojca Kotar. Ja, jaz bi pa podprla tole idejo, ki je gospod Zvele nazadnje povedal, če bi, ko boste otegljeni, dopolnili superračunalnik z možnostjo ogleda videoposnetkov. Ker to pomeni, da ko shraniš videoposnetek preko repozitorija do superračunalnika, imaš tam tudi ogled možen, ne, ali pa nekakno, pač preko repozitorija nazaj najbrž ogled. Če pa moraš dodatno še shranjevati na Arnesov strežnik za video, imaš dovoljno delo, pa nimaš več pregleda nad tem, kaj imaš kje. No. Tako da to bi bila ena dobra ideja, po moje. Tudi veliko raziskovalcev bo slejko prej shranilo na superračunalnik svoje neke videa, ne, razna področja znanosti. Tako da res predlagam, jaz je zelo dobra ideja. Gospod ima zelo konkretno svojo zadevo, ne, ampak jaz mislim, da jih bo več. Vse ideja je, veste, ta, ne, zdaj superračunalnik nam trenutno služi za hrambo. Ne. Bo pa kasnej, ko se bo ta podatkovni arhiv na Arnesu vzpostavil, ko bo dovolj strojne opreme od zadaj, ne, ker oni še morajo zgraditi dejansko en prostor za hrambo, ki bo verjetno v Mariboru, neko lokacijo že imajo, in pa v Ljubljani sekundarno hrambo, takrat bo pa se vse to selilo na Arnes, Vega bo pa namenjena samo procesiranju, ampak bomo to lahko relativno enostavno potem mi te dejansko velike podatke selili iz enega sistema v drugega. Tudi na koncu te podatke iz repozitorijev, ne, če bo to manjši podatki ali pa na koncu podatke iz
tudi podatke o drugih rezultatih raziskovalnega dela, bomo lahko enostavno tudi procesirali na superračunalniku, če bojo to ideje, ne? Ker že zdaj se stvari arhivirajo na superračunalnik in pa na ARNES, kasneje pa bo se to dejansko vse izvajalo na ARNESu, tak pač imamo idejo, ne? Da bi se superračunalnik razbremenil za bolj za procesiranje, pa za tisto tako imenovano produkcijsko hrambo podatkov. Mogoče je bila tudi možnost, da se da na HPC, v iRODS, pa potem preko kakih API-ov se ARNES obvesti, tu je fajl, ki ga bi bilo treba tudi streamati. Ne? In bi ARNES pač to obdelal, pa pri sebi shranil manjšo zadevo, ki je primerna za streamanje. Ne? Ja, to bomo... Meni se zdi to super, da ni dodatnega dela, to bi bilo res ja. Super. Ja. Oni od tam vzamejo pa naredijo svoje. Ne? In se tudi vi ne ukvarjate s tem, da bi imeli to na dveh mestih shranjeno. Ne? Tak da o tem sigurno, da razmišljamo tudi, kako bi lahko take stvari razrešili. Ne? Nismo pa še tak daleč, ker najprej nam je prioriteta nam je, da bodo vsi repozitoriji nadgrajeni do tega nivoja, da bojo lahko omogočali pač shrambo velikih podatkov. Če imamo kakšne vprašanja? No, če nimamo več vprašanj, bi se vam jaz vsem skupaj lepo zahvalil za to, da ste v tako velikem številu poslušali najina predavanja in seveda vas povabim na te tečaje, ki jih imamo mi v okviru projekta EuroCC, ne, tudi v juniju bomo še dva tečaja organizirali, ki bo sta, zdaj maja imamo že enega, ki bo poln, ki je poln že, 20 ljudi je prijavljenih. Ne. V juniju še bomo imeli dva tečaja in pa imeli še bomo en tečaj, ki je pa namenjen Jupiter Notebooks in pa Galaxy. Zakaj pa gre pri tistem? Pri tistem gre pa za to, da si dejansko uporabnik v Jupiter Notebooks lahko dejansko definira raziskovalne zabeležke skupaj z določenimi skriptami in potem seveda lahko različne podatkovne nabore dejansko izvaja nad temi s pomočjo teh skript. Ne. Enkrat si naredi celotno metodologijo, potem pa lahko seveda z različnimi podatki to izvaja. Ne. Galaxy pa je ena množica enih storitev, ki jih pa lahko dejansko ti Jupyter Notebooks uporabljajo. Ne, to bo približno enodnevno izobraževanje tudi in seveda vse tiste, predvsem raziskovalce, ki se ukvarjate z tem, da dejansko analizirate neke podatke, procesirate neke podatke, je lahko tale stvar zanimiva. Ne, tako da vas ljudno vabimo tudi na tole. Najlepša hvala še enkrat vsem, pa prijeten dan še naprej. Hvala za vse. Na svidenje. Hvala, na svidenje.